se žadnič je utrpljiv z neskončnim stikom v ziljem. Pripravljena si bila na hlad njegove kože, pa vendar je v potenju ženske skrivaj greješ in se ljubiš. Tako milo in skrbno se sklanjaš nad negibnim telesom, skoraj sem časa, pa veš, da smrti zginja in ni več druge strani, da se noče dotikati.